Živjo, moje ime je Maša in danes vam predstavljam Fambaj. Ampak kaj pa pravzaprav je barf? Barf je biološko primerna surova hrana za pse. Kaj to pomeni? To pomeni, da je to hrana, ki jo telo psa najbolje izkoristi. Zobje in prebavni trakt pričajo, da so psi, tako kot njihovi predniki volkovi, še vedno mesojedci. Torej, najbolje, kar lahko ponudim svojemu psu, je barf. Surova hrana, sestavljena iz mišičevja, kosti, hrustanca, organov, sadja in zelenjave. Tako me je pot pripeljala do Fambarfa, ki se zvesto drži teh načel. Kaj mi je pravzaprav všeč pri Fambarfu? Meso je kvalitetno, pripeljano iz mesnic, sadje in zelenjavo pa jemljajo pri lokalnih dobaviteljih. Ko jih dobijo, grejo izdelki takoj v predelavo, kjer se hitro in globoko zamrznejo. Torej, kaj nam lahko ponudi Fambarf? Trenutno imajo izdelke iz govedine in sardine. Govedina je v treh različnih paketih – Starter, Classic in Sensitive. Kakšna pa je pravzaprav razlika med njimi? Starter in Classic sta si pravzaprav zelo podobna. Oba dva imata goveje meso, kosti, hrustanec, jetra, srce, sadje in zelenjavo. Razlika je le v tem, da je v Classicu dodan še česen in zrovi zeleni vampi. Sensitive je sestavljen iz 93% surovih zelenih vampov in 7% zelene listnate zelenjave. Kaj pa Adriatic? Adriatic je sestavljen iz sardin, govejega mesa, kosti in hrustanca. Ali je hranjenje s Fambarf zapleteno? Sploh ne. Vse, kar je potrebno, je izbrati primerno količino za vašega ljubljenčka in hrano en večer prej vzeti iz mrzovalnika. Ali vas zanima, kako sem sama prišla do Fambarfa? Imam dva psa, ki mi pomenita vse na svetu. Želim, da sta zdrava, srečna in vitalna, zato jima kupim surovo hrano Fambarf.